Veseli res, da smo se zbrali v tolikšnem številu. Na tokratnem pogovoru se bomo nekako skušali osredotočiti na etnologe, antropologe, zaposlene v umetnosti. Izpostavili bomo predvsem prednosti in nekako tudi slabosti samostojnih zaposlenih v kulturi. Kot ste lahko opazili, sta z nami dva gosta, tokrat dveh, pa žal ni. Tjaša Fabijančič se mi je upravičila popoldne, ker je žal zaradi zdravstvenih težav pač na bolniškem popustu in je tako rekoč dobesedno na slabem glasu. Ona je drugače pevka, verjetno vam je tako poznano. Rada Rani Bernarčič pa žal tudi ni uspela, ker ima druge obveznosti. Tako da. Imamo z nami dva gosta, ki jo z veseljem predstavljam. To je Matjaž Pikalo in pa Tina Debevec. Ne vem, najprej bi kar prosila, če se lahko mogoče sama nekako predstavi, da dobimo nekakšno sliko, kar težko je predstaviti človeka, ki se tako rekoč ukvarja z mnogo stvarmi in ne vem, prosim. To najbolj si mislila meni. Ja, oba, red. Za Tino ne vem, ampak ne prav se njo, pa bi mogoče najprej besedo. Ne, prav pa, žal mi je res, da ni ostalih dveh kolegov, ker ja. To so res zanimive osebnosti, oziroma ja. Zanimivi kolegi, kaj se z njimi zgodi, potem ko enkrat se diplomirajo, kaj je osnovno kolega. To je zanimivo spremljati vse ne. Ja, jaz sem se po opravljeni diplomi iz etnologije odločila še za en študij. Zdaj sem študentka tretjega letnega opernega petja na Ljubljanski akademiji za glasbo. Poleg tega sem aktivna članica hišnega ansambla Avsenik. Poleg tega pa še v dveh glasbenih šolah poučujem solo petje in imam poleg vseh naštetih dejavnosti še cel kupenih koncertov, ki so sem lihkali iz enega koncerta, kjer sem pela. To je nekako kratko o meni. Me veseli. No, jaz sem pa ravno kadil na razstavi, na otvoritvi razstavi oziroma podvoritvi razstave Vrata, Dedos. In izkoristil seveda vse, kar gre zraven. Spoznal nekaj, oziroma srečal nekaj kolegov, pravzaprav kolegov z fakultete, arheologov. Tako, ko smo prebirali, so imeli nekako, mislim, da v istem stropju svoje prostore. No, glavno, nisem se spomnil, da je letos mineva 30 let, odkar sem upisal na fakulteto, na etnologijo in da se prav živo spomnim, da smo takrat ob upisu stali v vrsti trije, to sem bil jaz, pa dva moja kolega, Andrej Manič pa Borut Korvini. Andrej je žal pokojni, sem letos prebral časopisu, nisem mogel verjeti, zelo zanimiv človek in pa kolega etnolog, ki je imel neke, kot sem bral, fantastične zamisli. On je naredil najbolj miniaturni muzej nas v Evropi. Tako da škoda, da ga ni več med nami. No, in od tega je 30 let. Jaz moram reči, da sem si študij etnologije predstavljal nekoliko drugače. Kot me je zadelo na prvem predavanju Slavka Kremenčka, profesorja, ko sem ugotovil, da je to znam. In potem posluša to, mi je bilo, pa še predavanje je bilo zjutraj ob 8, mi je bilo res na nek način težko, ampak navdušil je pa po drugi strani profesor Bogatar in seveda njegova paradigma je bila, da je etnologija teren, terensko delo. In potem sta ta dva profesorja omenjena združila moči. In prvo predavanje je bilo, pa tudi nekako v tem času,
seveda Kozjansko, še na Kozjansko, odkud je profesor Kremenšek. In tako, da sem še prej sem sploh začel študirati etnologijo, dobil že vse podatke, kaj to etnologija je. Težava je bila v tem, da je po mene bolj kot znanost zanimala umetnost. Ja sem si želel umetnik postati, prej sem zanimal The Doors, seveda Jim Morrison, The Doorsi, rock and roll, glasba, gledališče, film, knjige, poezija, literatura, to so bila področja, ki so mene zanimala. Na etnologiji sem si pa predstavljal, da gre bolj za preučevanje nekih starih stvari, od oblek, vsega tega, kar radiš na Bolšjaku, da je bil še Bolšjak v Ljubljani na trgu zdaj, kjer je v Nedeljah, stari predmeti, omare, babičine skrinje, klobuki in tako naprej, kar sem potem seveda ugotovil, da vse to spada pod, kako se že reče, predmet etnologije, da je to predmet etnologije, preučevanje, kako smo že rekli, ljudske kulture, da je to to, ampak seveda na nek znanstven način, ki mi je bil pa nekako, moram reči, preveč suhoparen za moje zanimanje. Ampak vseeno sem ustrajal, prvo leto pač oddelal ta predavanja, potem sem pa odkril oziroma naredil nekak spremni izpit audicijo na Radio Študent, kjer sem postal speaker napovedovalec in sem se znašel na področju, kjer sem se počutil kot riba v vodi. No, potem sem tudi iz tega delal nekak seminarske naloge na etnologiji, sociologiji in tako naprej. In nekako je Radio Študent postal tista fakulteta, ki me je izobrazila. Pa tudi, sploh nisem skril, da sem šel v Ljubljano, pravzaprav študirati zaradi Radio Študent, ker sem se pa želel tam delati. To so bila 80 leta. Čas banka, pa nekih civilnih družbeno gibanj, ki se pripeljala, to smo bolj ugotovili pač do demokratičnih sprememb. Se prav, neko politično vrenje bilo tudi v zraku takrat. In v tem smo, hočeš nočeš, sodelovali na tak ali pa drugačen način. No in tudi to je bil radio, diplomiral sem pa iz televizije, se pravi vpliv televizije na način življenja, na življenja, kar je tudi predmet etnologije in ki je pa tisto, se pravi televizija, ki me zdaj zanima oziroma kjer zdaj delam, pišem scenarije, nastopam na televiziji, tako kot sem na radiu včasih, oziroma še zmeraj, da je tudi na radiu. Delam komercijalne stvari, vodim prireditve, reklame, da se preživljam in tako naprej. No, ampak me pa, če navežem na Tino, me po tem času potegnila, se pravi, po diplomi sem pa takoj vzel status svobodnega umetnika, to se reklo takrat še tako, in od takrat sem to, se pravi, pisatelj, pesnik, nimam niti dneva, bi bil zaposlen kot etnolog, sem bil pa zato nekaj mesecev zaposlen kot vzgojitelj v vrtcu in res par mesecev na literarni založbi. No, takrat, ko sem bil pomeril, sem skupaj umetnik, pesnik, pisatelj, ampak ker mi je bilo dolg čas biti tudi sam to, čeprav sem pesnik po duši, poezija tista, na katero se lahko zmeraj sponim, odbrnem ali pa ono zapišče mene. Tudi zaradi tega sem nastal, bom podobil, tudi zaradi tega sem nastal umetnik, kar sem si želil. In se mi je zgodila poezija, ampak, ne vem, dolg čas mi je, da bi pisal knjigo za knjigo, ne vem, roman za romanom in sem se potem preizkusil še v drugih stvarih. Trenutno pišem scenarije za filme, za odaje.
Srečal sem se pa tudi z glasbo, kot otrok, kot šolar sem nekaj časa igral harmoniko, potem pustil to za 15 let, ampak ker mi je bila glasba zmeraj všeč, ker me je navdihovala, sem po njej spet segel in po 15 letih in začel igrati poezijo, združil glasbo poezijo in tudi ustanovil skupino, drugo leto po 20 let, odkar smo skupaj, v kateri igram harmoniko poje. In ki je bila na začetku podobna kolednikom, glasbila so bila zelo podobna. Govorim, da je ta vpliv etnologije, da se pojavlja skozi ali v moji poeziji, ali v pisanju, v romanih, ali v skupini, ki jo omenjam. Namreč gledali smo kot kolednike, zasedba je bila taka harmonika, violina, pompardon, to sem pošel odkril na Gasparjevih slikah oziroma risbah. Tako da se me ta pridih etnologije skozi drži kljub temu, da sem umetnik. Ja, zdaj si že skoraj vse povedal. Težko še kaj dodatnega zvedem. Zdaj lahko gremo še v detalje. Tina, bi jaz vprašal vseeno, glede na to, da si zdaj morala dalj časa, bom čas tule zavizal. Kako je, kakšen je tale preskok, da me zdaj čisto tehnično po končani tehnologije na solo petje? Je to podobno, kot če greš iz Marsa na Venera ali kaj bolj normalno? Ja, v bistvu moram povedati, da sem jaz že tekom študija pač obiskovala nižjo glasbeno šolo iz klaverja in petja in sem nekako že ves tudi upletala tudi v glasbene vode. V bistvu nekako so me vedno spodbujali, ne, pač grem še na študij petja. Sem nekje potiho o tem sanjala. Je mi prišel pa absolvent in sem vse začutila to željo, rada pevka. In sem se v enem letu pripravila na sprejemne, tako da maj, zadnji teden maja 2011, prvi teden junija, to je najbolj nor teden v mojemu življenju. Najprej sem imela sprejemne izpite na akademiji, čez en teden sem še diplomirala na etnologiji. Da se malce vrnem k vašemu vprašanju. Način dela, oziroma način študija na akademiji je drugačen. Že sam način življenja, ki ga kot pevka imam, od mene zahteva dost več discipline, dost več športanja in nekako sem se pač temu prilagodila in pač tudi tako zelo uživam v temu študiju. Tako da ja, je v bistvu razlika, no. Kaj pa je tale hišni ansambel Avsenik? Hišni ansambel Avsenik je pa pač nastal pred 15 leti za potrebe izvajanja Avsenikove glasbe v gostilni Avsenik. Ampak ker so v tem ansamblu sami stari mački in same legende te narodno zabavne glasbe, so fanti hitro prestopili tudi vrata do mače gostilne, tako da zdaj z njimi jaz nastopam zadnja 3 leta. Nastopamo pa praktično od Hrvaške, Italije, Francije, Švice, tako. Praktično sem vsak vikend skoraj nekje vzunaj. Ste mogoče, če se navežem na to, v času študija pogrešali kakšen predmet vajen, pri katerih bi v bistvu lahko pridobili znanje s področja umetnosti, recimo, ne vem, antropologija plesa, sedaj imamo antropologijo popularne glasbe, ampak mislim, da je ta več... Ja, pa ni praktično. Ne. Mislim, da verjetno ste... Ja. Ja, jaz zase lahko rečem, da zelo. Mene to blazno pač manjka. Vse, kar se tiče plesa, glasbe, inštrumentov, vse. Čekaj se mi zdi, da je enak velik primanjkljaj. Pa jaz tega niti nisem pogrešal, zato ker sem najdel to drugega, kot sem rekel na radni študent, oziroma v alternativni kulturi, ki je bila takrat zelo prisotna v Ljubljani, ker je pač moj način tak, da se pač omaknem oziroma najdem to druge, ne pa poiščem tega, ko
konkretno tam, kjer bi to moglo se pravi, v tem primeru primer etnologije. Je pa to bilo čudno, kar je ugotovil profesor Šmitek, ko me je potem enkrat vprašal, ko je videl, da nastopamo, da ni vedel, da sem tudi pevec, da rad pojem, mislim pevec, da imam rad glasbo, da imam rad pesem. Se je čudo tem, ne? Ker predmet ljudska pesem je pa, mislim, predmet, področje literature, mislim, etnologije je pa ljudska pesem bila, ne? Oziroma je bila literatura na to razpolago Zmago Kumar in tako naprej. Ne? Tako da, če bi se hotel poglobiti v to, bi lahko tudi to študiral, ampak jaz takrat še nisem vedel, da me to zanima, kako na temu rečem. Nisem si niti upal predstavljati ali pa cvega, da bi posegel po tem. Nisem še tega odkril, se bolj počasi, za razliko od tine, razvijem. No, malo se hecam, ampak... No, zdaj se spomnim, mogoče tudi to. En tak predmet bi me tudi zanimal, ne vem, kako se reče, satira, humor, v etnologiji, ne vem, če obstaja, ali pa v ljudski kulturi, večino življenja, ne. Ampak kakorkoli že, no, na koncu je ta instinkt, vzgib, ki je mene pognal v ta študij, še zmerom obstaja tli, jaz tega nisem zatrl, vse pravim, ker me vse to zelo blizu. Naprimer, zdaj smo, pred časom smo posneli zgoščenko s pesmimi za otroke, ki sem jih napisal v glasbo z Lukom Ropretom, ki je tudi etnolog, pa ogromno etnologov poznam, odkar sem pač končal etnologijo. Tako rekoč skratka drugi etnolog, moje svatnje etnologije in tako naprej, ogromno je teh. Ne? Ampak nobenega strahu, to ni odveč, ni inflacije etnologov, zato ker sem napisal odlična podlaga izobrazba za delo za naprej. In to nam je tudi takrat že profesor Bogataj na sprejemnih izpitih oziroma celo na informativnem dnevu govoril o vseh teh možnostih. Ne? In mislim, da je on prav eden teh, ko to tudi najbolj konkretno kaže, izraža, živi, da ne rečem, dela posel iz tega. Ne? In je temu treba slediti, tehnologija oziroma ta izobrazba omogoča res nešteto možnosti za preživetje, če bi tako rečem. Sem znajce treba. No, smo posneli zgoščenko z velinice prijatelji, sicer za otroke, ampak glasba na njej je recimo ljudska, oziroma potekla na to Beneško, ker je tam poezija tam nastala, se pravi v vasi Topolovo, v Beneči, ki sem jo v teh zadnjih, ne vem kaj, 15-20 letih, kar tam poteka festival Topolovo, večno je to piskal in ki mi je tudi zelo blizu. Ko sem prišel prvič tja, sem se počutil kot doma in potem zvem, aha, nazadnje sem bil pa tam, to je 2 leta nazaj, mislim, na rezidenciji so me povabili in je bilo treba napisati knjigo v zameno in potem sem pač pregledoval literaturo kolegov, ki so bili tam pred mano in isto Geister je se dotaknil, se pravi, z verinic iz Rezije na en tak sodoben način. In potem sem jaz ugotovil, da je to delal Tičetov, a ne? Sem se spomnil z Vrinice iz Rezije in sem še jaz napelal vodo na temli. No in rezultat je bil ta, da sem napisal potem... Rakva, ti si zapisuje, da če jaz kaj narobe govorim. sem naredil iz tega tudi eno tako sodobno, bi rekel, zadevo literarno, kot je on na raziskovalen znanstven način naredil, jaz pač na umetniški, mi smo tega naredili knjigo, sem napisal knjigo, posnel zgoščenko in zdaj še pred pol leta še podajo glasbeno pravljico na televiziji, za katero sem napisal scenarij, kjer smo potem tudi nastopali kot skupina avtodoktev, igrali vloge teh zvrins in zdravim pripetljivi še otroke, ki so nam pomagali pet, te back vokale in plese zraven, ki ga je prispevala moja žena, ki je pisala sodobnega plesa, torej koreografija je njena. In ki ima vse skupaj, hočeš, nočeš, tudi kar se tiče kostumografije, Svetlana Vizintinjo je prispevala.
spet pridih nekaj ljudskosti ali pa etnologije, hočeš, nočeš, vse na tak način izpade. No? Tako da, s tem, da imam jaz recimo igram harmoniko, igram dve harmoniki, diatonično in pa klavirsko. Diatonična je spet ena stara, ki sem jo najdel, ko sem šel v glasbit klavirsko pri mojstru Marjanu Pokalu. In zvem, da je bila, on je bil star partizan, tam neko je zdaj Žmavce imel lokalno v bližini, in zvem, da je bila to harmonika Majde Vrhovnikove, se pravi naše heroine, da ima neko zgodovinsko vrednost. In zdaj jo jaz igram, na nek način je prišla v moje roke. Pa se znajde v moji hiši tudi klavir, na katerega je igrala profesorica Petica Mali, ki je pa profesorica od Irene Grafenauer, ki je igrala na ta klavir, ko ni smela igrati pri nas na klavir v času prejšnjega režima, ker je pač preveč nastopala, pa se je zadrževala v tujini, zaradi tega niso pustili igrati pri nas. No, zdaj je ta klavir tudi pri nas. Pol imam en star, zdaj je v restauraciji, mislim, v restauriranju avto, enega hrošča, letnik 57, evo, mislim, na pasu imam tudi šnolo, se pravi, nek petišist sem tudi, ampak na tem področju, kar se tega tiče, spet ena stvar, ki me še smere tako, kot pravim, kaj bi v prvi vzgib pritegne, s tem, da sem zdaj dodal, da me pa zanimajo, priznam, tukaj moraš pa kamero ugasiti, stare stvari me zanimajo pa mlade ženske. To je zdaj moj predmet, če pa rečem, raziskovanje, kar se tiče Črnogorja. Ne, hočem reči, da jaz takrat tudi nisem imel pojma, kaj bom, ne. Strašiti, mislim, strah me je bilo, strah me je bilo, spraševal sem se, skrbelo me, ja, ne. Kje bom najdel delo, kot etnolog, kaj to je, sociolog. Zdelo se mi je, nisem imel nobene predstave, no, nisem imel nobene predstave, ampak sem zaupal, ne vem, se pravim temu instinktu, ki me je v to pognal. Opravil sem tudi prakso etnološko in sicer na gradu na Ravnah, v Koroškem muzeju. Na Ravnah, takrat je bil tam direktor profesor Krivograd, z njim so hodilo okrog na terenu, to je bila ena najboljših praks v mojem življenju in imela tam na Koroškem te kašče, ta gospodarska poslopja, fotografirala, prerisovala, izrisovala in tako naprej. Navrč, jaz sem bo tam, tako kot Natalija, sorojaka. To je bilo v redu, se pravi sem vedel, aha, možnost je, da dobim delo v muzeju. Pol pa se tukaj sprehajal, ne. To je, vidim, te obnovljene stavbe na Metelkovi, te stare Avstro-Ogrske, kjer je zdaj Slovenski etnografski muzej. To je nekaj fantastičnega. Takrat, ko sem bil študent, si kaj tako, da sploh nisem znal predstavljati, da je to bo. In mislim, tisto, da to zanima, pa tudi nekateri moji kolegi, sošolci iz letnika, so dejansko dobili delo tukaj. Kako se že Bojana piše? Rubeška. Ja. Recimo. Tako naprej, hočem reči, ni strahu, ne. Izobrazba je ponožka odpira šteto možnosti, da o tem ne govorim, da najlažje pobrati rukzak pa jeti po svetu, kot kateri naši kolegi, ne. In tam raziskovati, delovati tako naprej. Tako da študija etnologije je fajn, lahko rečem. Kljub vsem. Se pravi, znanstveni, kaj ne rečem, pesem, ki jo daš tudi, pač tudi daš. Je pa nerodno, ko moš pol, kot samostojni, ne vem kaj, jaz sem kot tudi delal, vsak mesec dal kaj pričeva zaradi tega. Ne vem, ste morda še na tekočem, kaj se dogaja v slovenski etnologiji, antropologiji danes? Ja, jaz sem še v stiku z sošolkami iz etnologije, v bistvu Ana Bezak, ona je tajnica slovenskega etnološkega društva, tako da me ona pač obvešča, zaradi nje pač večerno ne vem, no. Včasih si kaj preberem, ampak bolj ali manj sem pa krmičko na avt, ker sem pač zdaj v drugih vodah in sem tam okupirana za ostalimi zadevami. Grem pa še vedno z veseljem na kakšno razstavo. Vprašanje imamo.
dejavnost v terapevtske namene. Delamo v centru za osebe s pridobljenimi možganskimi poškodbami. In tam izvajamo gledališke delavnice. Kolegica se s tem ukvarja profesionalno, druga kolegica pa prostovoljno. To se mi je zdelo tako zanimiv dodatek k tej okrogli mizi, ne, da bi mogoče še v to smer pogledali, kako mogoče etnologi in antropologi tudi umetnost uporabljamo. Jaz osebno drugače se gibljam na tem področju med umetnostjo, raziskovanjem in aktivizmom. Večinoma se ukvarjam z gledališčem zatiranih, s katerim se vtikamo v aktualne, dogodke. Sodelovali smo tudi pri teh vstajah, vse slovenskih, tako naprej. Imamo pa tudi svoje jasne projekte. Zdaj, če boste hoteli kolegice kaj vprašati, prosim, lahko, jaz se pa res moram upravičiti. Prej sem zvedel, da imamo v 9. ene vaje, ker gremo na Dunaj, na festival gledališča za teden. Tako da, hvala vam za enkrat. Vse se bo poznali. Ja, še jaz nekaj da nam primaš. Tvoj zagovor, tvoje diplomske naloge v Kudu France Prešel, ja. Je pokazal, da je mogoče z več različnimi načini, ne, z več različnimi pristopi, pravzaprav že pri samem pedagoškem procesu zadevo pokazati, ne, pripeljati obe plati skupaj v tistem ključnem trenutku. Ful sem vesel, da še nadaljuješ s tem gledališčem zatiranih naprej. Mogoče da izvedemo kaj skupaj še? Ja, vse, jaz sem tukaj, ja. Pa, zelo se mi fajn zdi, da sem lahko član Združenja Kula brez plačila članarine, ker sem pač presposeben antropolog, da mi je Združenje to omogoča in nekako vse, kakor to gremo, odzivam na te dogodke. Z določenimi kolegi, ki smo z največjim trenutno še večjim slovenskim antropologom, Miha tam, ne, sva kar v rednem stiku in tako naprej. Tako da ja, jaz mislim, da bomo še sodelovali. Zakaj pa ne? Tako da, ne, res dejansko mislim, da je umetnost, sploh pa gledališče v mojem primeru, idealno tako umestno področje, s katerim se da in izražati, in raziskovati, ne, in seveda tudi kakšno sporočilo predati. Ne, je tak fantastičen medij, ki samo gledališče tudi uporablja vse druge umetnosti lahko, ne, od pač prej naštetih, pa tudi kaj novega si lahko zmislimo. Gledališče zatiranih pa dela direktno iz ljudi in dejansko mi ljudi vprašamo, kakšne so njihove ideje, bolj z njimi skupaj to delamo, ne, potem angažiranem kolaborativnem pristopu. To mi je ostalo, ne, imam se za angažiranem antropologa, tako da in to bo tudi ostalo. Hvala lepa, ker zdaj pa moram čivati. Živjo. Čau, Mijana. Čau. Ste še? Ne, to se mi tako potisne na to, mogoče kasnaj. Ni bilo pričakovalo. Dobro, pa jaz se nadaljeval, ker sem bil pripravljen na eno ključno vprašanje. Ne? Če jaz vidim, kje je skupno točko med recimo umetniškim izrazom in med izrazom, ki ga v stroki imenujemo etnografija, v smislu seveda opisa načina življenja, potem je to zgodba. Ne? Potem je to zgodba, ki jo na nek način povemo oziroma poskušamo ubesediti, pripovedovati. Glede na to, da se je v zadnjih 20 letih prelilo kar precej črnila na temo, kakšne zgodbe pripovedujemo etnologi oziroma antropologi, me pa zanima,
kako vi dva vidite tole povezavo med tisto zgodbo, ki je bilo treba povedati za diplomsko nalogo, ki je morda kdaj preberete še v kakšni etnografiji, in zgodbo, ki jo pripovedujete sama? Ja, zame je to problem. Bil. Zmeri zgodbo povedati, se pravi. To sem mogoče bolj pesnik, kot pa pisatelj oziroma pripovedovalec zgodb. Ampak razmišljam zdaj o tem, ja, kar si rekel, etnografija, torej opis, mi je mogoče bližji izraz kot pa etnologija, ker je lov, znanost, ne? Ampak ko smo se o tem učili, etnografija, etnologija, kako zdaj to opredeliti, kako to imenovati, takrat tega nisem najbolj razumel. No. Zdaj, ko si pa to rekel, mi je pa šinilo v glavo. Ne? Ja, jaz sem se na nek način potem, hočeš, nočeš, ne, ker me je pač zanimalo tudi pripovedovanje zgodb, oziroma, ne vem, napisati roman, ali pa, ne vem, scenarij, ne. Hočeš, nočeš, mogo začeti ukvarjati s tem, kako povedo to zgodbo, kaj zgodba je, kar pa ni lahko, ne, kar pa ni lahko. Tako da sem se na nek nezaveden način tudi, recimo, izuril v tem. Sem to začutil že tudi v pisanju seminarskih nalog, da se da mogoče bolj pri sociologiji kulture, ki sem jo študiral, ne, pa skozi neka pripovedovanja profesorja Močnika, čeprav nisem popolnoma ne še razumel, kaj on predava, kaj govori. To je bilo nekaj nezaslišanega, kako je on to, kako je nastopil. On je bil tam v Vietnamki ves prelat z raščenim ščikom za katedrom v tej veliki predavanci filozofske fakultete in je govoril o Prešernu, recimo. Ne? On je Prešerna razlagal takrat. Skozi označevalec. V Azela. Neš nisem štekl. No? Ampak, ko je pa potem knjigo izdal, ne? Sem pa videl, da je skozi to povedal neko zgodbo, ne? Še na en znanstven način. Ne? Torej, on je imel nekaj za bregom, on je imel en predmet okrog, katerega se je vrtel in pripovedoval to zgodbo. No in zdaj, če sam še odgovorim nadalje, ta stik z etnologijo, ko kaj preberemo, pa kot je rekla Tina, kakšna razstava, katero je to. Naprimer, zdaj sem se spomnil, zdaj, ko spet govorimo o zgodbah, ne? Mi se spet govorimo o zgodbah, ko govorimo o zgodbah, tako sem prišel v stik ali pa prebral na zadnje, da je profesor Jezernik izdal knjigo o Golem otoku. In to so zgodbe. In na en tak način je to početje v etnologiji popolnoma legitimno, seveda, in tudi jasno, kaj se dela v panogi. Kar pa meni takrat, ko sem bil študent, še ni bilo, ne, tako jasno. Oziroma, sploh nisem vedel, se to sme, ali se ne sme. In ko sem to enkrat potem odkril, ne, mi je to predstavljalo eno tako ogromno svobodno polje izražen, kar sem, bi rekel, se na začetku strašil, ker ne, pač ta znanost, ta teža znanosti v nekako dušila. Ne. Tako da, to je odlično. Ja, zdaj sem dobila ene par klikov. Jaz sem med študijem zelo rada pisala seminarske, vedno sem imela malo take posebne teme. Vedno sem se enkrat ukvarjala z pogrebnimi običaji na Ižanskem in mi je bilo fajn. In v bistvu sem, kakor se za nazaj spomnim, sem res o tem pisanju zelo uživala. In v bistvu, če to primerjam s petjem, tudi vsakak pesem, in ima neko zgodbo in glede na repertoar, ki ga pač izvajamo od francoščine, nemščine in ne vem česa vse, je v bistvu tudi moj primarni cilj kot pevka, da pač ljudje ne glede na to, v katerem jeziku pojem, skušam pač prikazati oziroma zapet eno zgodbo. In ja, tukaj je neke vrste povezava. Recimo, vemo, kakšno je danes stanje z zaposlovanjem v naši stroki in me zanima, bi lahko mogoče, mislim,
upam, da ne, no, ampak se da potegniti vzporednice tudi z zaposlenjem v umetnosti. Se srečujejo z enakimi težavami oziroma na kakšen način se da preživeti tam. Je to bolj po projektih ali pa gre za kaj časovno daljšega? Razmišljam. Ja, v umetnosti bolj po projektih, no. Tako rekoč iz roku usta. Ne, ampak sem se spomnil, zato sem se zamislil, ne. Ko mi je Danja na osence rekel, ne, da je pojamno že pred leti, koliko je, on pa strogo samo kot etnolog deluje, mislim, je delo, ne, zdaj. Koliko je treba napisati, no, da preživi, ne, težko. Ampak... No, glede na, na upad vrednosti, honorarja, treba biti več. Ja, ja, vse to, vse to je rekel, isti učin. Vredno več, ne. Tako da, če govorimo zdaj o tem, o knjigah ali pa o pisanju za časopise, revije in tako naprej, ogromno tega, mislim, praktično tudi kot etnolog in niti kot pisatelj se od pisanja, mislim, ne bi mogel preživeti, oziroma. Zdaj, zelo težko, zelo težko. Ampak, so pa se pa najbolj projekti, oziroma se ti treba zmisliti, ko in čim več iz njega potem izdržati, če temu tako rečem, da preživiš kot samostojni ali nekaj, etnolog, umetnik. Oziroma, treba biti na nek način, ne vem, iznajdljiv, fleksibilen, včasih tudi iti nasprot, ne vem, neki recimo komercijalni, ne. Ne bi toliko zadrt, odprt, svoboden, mislim imeti svobodno pogled na vse to, pa še zmeraj je težko, no? Tako rekoče iz roku usta, ampak tukaj se pa potem začne razvijati neka druga zadeva, se mi zdi, ko si pač enkrat, ja, zdaj se pa nas reče na trgu, ne, to je vulgarno, ne, ampak neka filozofija, ne, se začne porajati, ne, ki ti pomaga, kako ne temo rečem preživeti, neka filozofija, ki ti pomaga ohranjati neko mernost, nadzor nad vsem tem, da pa vendarle boš preživel kljub temu, da je težko, ne. Kaj sem hotel reči, da je... aha, ja, pri nas je pač, ker je pač trg majhen, to vemo zdaj stara korba, mislim, da je treba, da je dobrodošel tukaj pomoč države, ne, da se samostojnim delavcem v kulturi, kar smo recimo oboji, preskočili na pomoč, če seveda ti ljudje, kandidati izkazujejo pač neko kvaliteto. In oboje potem mogoče omogoča en vse minimalni način preživetja. Kako se pa recimo država pri tem distancira od odločanja o kulturnih vsebinah? Oziroma, koliko je potem še vaša odločitev? Koliko vpliva? Ja, mislim, da se država zmeraj bolj distancira od tega, ker je v interesu, da bi imela čim manj teh, kaj ne rečem, zgrdo besedo pri skletnikov, če teh, če pa temu ni tako. Mislim, specifični prostor smo, ne, 2 milijona naseljenih, je pač težko, ne, mogoče skoraj samo na trgu preživeti, primerjavljati ne z Nemčijo, ampak s Francijo, s kakšno zelo tako veliko državo, ne. Pa še tam jim pomaga, v Franciji, na primer, država, to je ne način. Čeprav tudi tam klestijo te proračune, ki se namenjajo sredstvo v kulturi ali pa znanosti. To je eno. Če smem še eno tole dodati glede Francije. Ne? V Franciji v bistvu država na tej zvezdni ravni zelo malo prispeva. Ne? Glavnino za umetniške dejavnosti prispevajo na lokalnih ravneh. Tam je izredna raznolika situacija. Ne? So določene deli Francije, ki zelo dobro podpirajo stvari, so določene deli Francije, ki praktično ničesar ne dajo. Mi je precej nejasno. Ne? Me pa ena druga reč zanima, glede na majhnost našega trga. Če rečemo, da
bi pričakovali, recimo ti si dal pač skozi obdobje tranzicije, ne imaš to 20 letno izkušnjo biti slobodnjak na področju kulture, ne? Bi pričakovali, da se bo slovenska kultura izrazito komercializirala skozi, ne, recimo temu odpiranju tržnemu gospodarstvu, ne, kot se rekel temu ob koncu 80-ih let. Ampak se ti zdi, da se je to zgodilo, da se ne? Jaz recimo tega občutka nima. Bi tudi tebe vprašal, glede na to, da je del tistega, kar počneš, vezan na komercialno glasbo, ne? A je mogoče preživeti takšno s tem angažmajem na trgu tukaj v Sloveniji? Govorim zdaj o tej Avsenikovi. Ja, lahko. Ja, lahko. Pač, če se odločiš za profesionalizem, narodno za glavnih voda, lahko. Sicer je prvih par let je najbolj zelo, zelo težkih, ker to je zelo težek posel. Ampak ja, vse je da. Recimo, dober primer je recimo Modrijani. Oni so ta trenutek pač razprodani, no? Še za nadaljnih ne vem koliko let. Jaz bi sam omenila to, da pač tudi na področju petja, tudi mladih pevcev je v Sloveniji cel kup je v bistvu dobrih pevcev, vsi imamo pač željo nekega dne pet v operi ali če kje. In tudi med za nami je predost podobna situacija kot med etnologi, no. Ampak recimo mene osebno, jaz sem pač po naravi večer optimist, kajda je najbolj črno, ustrajam, da pač da grem naprej in nekako se, mislim, ne smeš pač nikoli obupati, no. Tudi naprimer, mislim, sama se dosti ukvarjam z klasično umetnostjo in to pač ni umetnost, ki bi bila, je do neke smere komercialno usmerjena, ampak tudi tukaj si moramo sami glasbeniki orati ledino, navezovati poznanstva, stike, iti tudi marsikdaj kaj za ston za pet in tudi pač to ti kdaj odpre kakšna vrata. To sem še hotela dodati. Ja, no, jaz mislim, da tranzicija še ni končala, ne? Jaz sicer upam, da je, ampak kar za svobodne poklice ni slabo, ne? Ker se na nek način, kaj ne rečem, šlepamo, ne, na tranzicijo. Da nismo še tako dobesedno vrženi samo na trg. Ne. Ampak ja, ampak kar se tiče, ne vem, glasbe, skupin, pevcev na svobodnem trgu, tako da seveda, kot je rekla Tina, nekaj jih lahko preživi, ker ne vem, pet Modrijani, Avsenik, Čuki, pa še ne vem, dva in konc, ne, vsi ostali pa ne, kaj pa se vsi ostali, ne, ne. To je vprašanje, ne, pa tudi, aja, Jana Prstenjaka smo, zapravo. On je točno na meji. Potem se bo pojavil problem, ne. Kaj so vsemi ostalimi, ki so pa, ki pa nedvomno izražajo kvaliteta, ne, neko kakovnost, ampak pač ljudje ne poslušajo, ne. In to je pa ta problem, ki se je pojavil z demokracijo, se mi zdi, v Sloveniji, ko kaj ne rečem, ljudstvo narekuje okus. Tako da, prej sem omenil 80 leta alternativno kulturo. Ja, ti je bilo rečeno, ti je zdaj kaj bolj jasno, kaj je ljudstvo, kot takrat, ko si to poslušal na predavanju. Ja, in sem zgrožen na tem. In sem zgrožen na tem. Ampak seveda, zdaj ne morem reči, da rabi eno gajžlo to ljudstvo, ne, oziroma neko celico, še tako rečem, ki upravlja z njim, ne. Ker to ne bi bilo demokratično, ne. To bi bil izziv, no, pokrutno, da je nov sistem, recimo, družbeni. Zlata leta, kaj ne rečem, te alternativne kulture, kultura, ki se je porada v alternativi, so mimo, ne, tega več ne bo. Škoda, no, da se je na tak način to, kaj ne rečem, izrodilo, ampak očitno ni šlo drugače po vseh teh spremembah. Zdaj smo, kjer smo. In govorimo o tem, kako
pač opozorujem na eni strani te pojave, kjer, oziroma pozicijo umetnikov, glasbenikov, tudi gledališnikov, v kateri so se znašli, zagada, v kateri so. Po drugi strani pa, pa slišim, da je pa, pa da, da propada pa tudi, kaj ne rečem, ta glasbena industrija, da kar se nastopo tiče tako naprej, da, da je tudi to šlo v franžu tako rekoč. Da tudi, ne vem, javno kasenjato mi neče lahko napolniti vrano tukaj, tam in od tega potem že. Tudi on mora biti gostinc poleg, se mora znajti in še kaj. Oziroma se mi zdi, da, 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 da smo se, kar se tega tiče, če bomo prepustili stvar toku, kamor, kamor pač gre, da se bomo valili več kot 100 let nazaj v čase predmoderno. Čase mecenov, ne? Torej potrebujemo... Tudi to je že mimo. Meceni so bili v, v tem času, v teh 20, 25 letih. Tudi oni ne dajo več, ni več tega. Ne, tist, ko je umetnik dobesedno prepuščen cesti. Ne? Kar ni prav, ne? Zato prav, se zauzemam, zato pravim, da bi bilo treba pogledati nek nov sistem, ne? Mislim, nov sistem, ki bi, ki bi ohranjal kvalitetno kulturo in ki bi se obival tudi s komercijami. To pomeni, da, da se moramo boriti seveda na več ravneh za določene stvari, ki so se nam zdelene kot samoumevne. In bi eno drugo reč, vprašal, Tina, ti si omenila prej, da je v bistvu to delo veliko garanje, ne? Govorimo za umetnosti, o petju in o teh stvari. Ne? Občinstvo največkrat niti ne ve, kako se skriva za tem, konc konca tudi pri takšnih izpostavljenih zvezdah je ogromno dela, da lahko dajo neke rezultate. In se mi zdi, da je to tudi ena usporednica med našim delom in delom umetnikov, ne? Tudi pri etnologiji. Mi pač moramo vložiti ogromno časa v to, da lahko najprej dobimo neko znanje, neko dobesedno podatke, ne? In jih potem tudi, ko damo od sebe, ne moramo dati na tako preprost način, kot kakšni ekonomisti s petimi številkami, ki jih dobijo tako mimo glede na eni statistični, statistični prikazov. Ne? Pa se mi zdi, da, da je ta dolgoročnost, ne? Nekaj, kar povezuje obe praksi, pa me zanima, če vam je tudi ta dolgoročnost, kaj pomagala pri tej karieri, umetniški. Ja, jaz vedno rečem, da pač mi je študij etnologije dal eno tako široko polje znanj, ki mi nekako vedno pač pridejo prav. Tako da ja, sam študij mi je bil dobra popotnica za naprej. No, lahko bi rekla, ja. Ja, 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 definitivno. Matjaž, na eno stvar sem se še spomnil, ne? Ko sem prej omenil tranzicijo, preskočilo Slobo Songe. Mi povedal kaj o teh? Pač to je bil en od projektov, to je kar je prej, ko je Natalija govorila. Ker mlajše poslušalstvo samo, da je nič o tem. Ja, no. To so bili pač, to je bil projekt Radio Študent, to je bilo konca 80-ih let. Ko je, ja, ti slobosongi so te lansirali v jugoslovansko orbito za nekaj časa, ne? Ja, imam to, no, naj povem, naj razložim. To je bilo konc 80-ih let, ko je pač se porajal ta jugoslovanski nacionalizem, ali pa jugoslovanski nacionalizm, se prav srpski, hrvaški. Lahko rečemo tu slovenski? Absolutno. Moramo reči, ne? No, in seveda, na Radio Študent smo na to opozarjali s temi pesnicami, komadi, ki so bili napereni proti tej Miloševičevi viziji Srbije, Velike Srbije. In to so bili seveda na nek način taki sarkastični komadi, ki so različni žanri, v različnih žanrih od ljudske pesmi, ljudske srpske pesmi do opere, do svinga, rock'n'roll. Prej bi se delo bilo skozi isto napereno oziroma kritiziralo je pa slobodno
Miroševiča, velikega vožnja. No, in mi smo potem tudi izdali ploščo, pa potem smo imeli pa tudi koncerte. Koncerti so bili pa v sklopu moje predsedniške kampanje, ko sem na prvih demokratičnih volitvah kandidiral za predsednika. No, in sem vsebina, so bili pa, so bile pa tega iz postavo slavni, tako imenovani. In kar je bilo, mislim, reko si lansiralo, jaz mislim, tega niti sploh nisem pričakoval, takega odmeva, čeprav sem nekaj začutil, ne, da bi pa to znal biti pa iritantno in zanimivo in prebojno. Ampak takrat, ko sem stal na odru, sem začutil, da je to nekaj, kar bi sred v življenju počel. Ne. In to so, se pravi, počel naprej v življenju. Ne. To so takrat poimenovali politični kabaret, in mogel sem najti samo še vsebino, ki bi mi bila blizu. Ne rečem, da to ni bilo blizu, to je bila pač čisto vredo za frekancija, ampak politika me ni toliko zanimala. Ne. Zdaj, žal, ali prav, ali ne, mogoče bi se mogel bolj zauzeti, bolj resno, ne, pa kaj spremeniti, prej sem nekaj bluzil o tem, da bi mogel nek bolj človeko prijazen sistem, ali da tako umetniku bolj prijazen sistem, pa ne vem natančno, kako, kaj, skratka, angažirati bi se mogel. Pa sem pomislil, da bi mogel tukaj, da bi pač mogli ljudi izobraževati, da bi znala prepoznati kvaliteto, kaj je dobro, kaj je ne, in tako naprej, skratka, veliko ukvarjanja. To zahteva. No, in takrat sem se rekel, to je to, to bi se rad počel. Usporedno s tem projektom je bil še en drug projekt, smo imeli, to je bilo pa gledališče. Ana Monro je imelo takrat, to so 90. leta, začetek 90. let, predstavo Sanremo, v kateri sem tudi nastopal. In sicer kot Little Tony, pa pel sem eno pesem in skratka takrat sem ugotovil, kaj bi rad naprej počel, ne, potem, ko sem diplomiral iz psihologije. No in potem je ni minilo, ne vem, kakšne leta, ko sem potem ustanovil svojo skupino in ko sem začel uglasbljati svojo poezijo. Tako da, ja, ti slabo songi so pri pa tisto, kar me je potrdilo v tem. Pa bomo občinstvo povedali, da so zelo odmeve celijo mislali. Ja, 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 vse dokler pač Milošević ni umrl v svoji haški celici, ne da bi ga pravzaprav obsodili. Še nekaj, kakšno leto pred tem sem dobil, mislim, da iz Srbije, zdaj ne vem natančno kje, so jih uporabljali v neki radijski oddaji, ko so vrteli. Takrat prej so ga poslali, predali oblastem, pa poslali v Haag. Tako da to je odmevalo, ne vem, dolg časa. Ja, dobro desetletje, ja. To je bil kar fajn projekt. Ja, vem, jaz bi mogoče še publiko povazil, če ima do kakšno vprašanje. Ni nujno na vprašanje, lahko je komentar, ja, kakšno je pojasnila, lahko je kakšna ideja. Ja, če noben drugi, pa jaz. Mene zanima, vi pa sta neka stara mačka, če uporabi to besedo v tej svobodi, v svobodnem poklicu, ne? Me zanima vaj moto ali pa nek nasvet bodočim diplomiranim etnologom in oziroma kulturnim antropologom hkrati, kam se ne, v bistvu, ni pač moto za potem iskanje službe v današnjem času, recimo, ali pa sploh ostati v svobodnem poklicu, recimo, v teh časih, ker so, je stiska, je recesija, je inflacija, pa tako naprej, to dosti vpliva na mladi. Pa me zanima, no, vaj tako, na sebe. Jaz, kot sem že prej rekla, jaz sem pač velik optimist. In se tega držim in stvari pač nekako spelam, no. Recimo, omenila bi to, da pač kot diplomantka etnologije moram na akademiji plačevati študij, ker pač imamo tak zakon. In ta vsota ni majhna, ampak pač nekako spelam in pač gre, no. Tako da ostati je pač treba optimist in slediti srcu. Jaz sem ga pač poslušala in se stvari počasi premikajo in odpirajo. Pač kratko in jedanato.
No, jaz mislim, da se zavedam, da je treba imeti talente razne, da lahko preživiš na ta način, o katerem mi ga govoriva, in da, da jih nimajo vsi. Oziroma, jih je treba poiskati v sebi, predvsem je treba dati imeti svobodo, jaz sem predstavljam, da bi bil ki v službi, da bi imel nadrejenega, pa upam, da, da se ne bom zarekel tega kruha. Se pravi, to odkrit, kaj imaš rad, talente gotovo je, Bog dal vsakemu od nas neke talente, ki jih ima, jih je treba odkrit, negovati in potem pač jih uporabljati in biti na tem področju in delovati potem na tem področju, se truditi biti najboljši. Moj moto, ki ga imam napisanega na spletni strani, ki pa žal, ki je pa žal ne obnavljam, zaradi tega, ker pač prijatelj, ki je to urejeval, pa to se je dogajalo v Trstu, naredil sem moj pred leti, in je zdaj tako den artefakt. Je pa, se glasi, je že dobro, če te poznajo potem, kakšen avto voziš, še bolje pa je, če te poznajo po tvojih delih. Hvala. Različnih metod pač izpopolniti.
In če nimaš odnosa do dela, potem žal te prepreke ne boš premostil. To je moje mnenje. Ja, dobrodošla je spodbuda pri vsakem delu. In mislim, da, da je treba poskrbeti za to, da je ena spodbuda za strani države, ne vem kaj, katerekoli ustanove, tudi družbe, ne vem, prijatelji, ljudi. Nasploh je potem lažje delati. Seveda, disciplina je pa nekako itak samo umela pri vsem skupaj. Ker brez tega ni nič. Veš, kaj, jaz se spomnim, ko je bilo eno reportažo John Cleese, od Monty Python, ki oni so bili 40 let nazaj, so bili tisti najbolj avantgarde igralci na svetu. Oni so naredili stvari 40 let nazaj, ker danes so, še vedno so šokani. In oni ki je bilo šest, oni vsak dan 9-to-5 so imeli sodel, ne, kot je bila to upisana. So začeli točno od 9 in so bili vsi v eni sobi in so garali, ampak seveda oni niso, recimo, niso pisali pogodbe ali niso delali zaračunati, so napisali skeč. Ne. Ampak to je bilo del in zavedo je cel. In oni so to tretirali kot delo, seveda zelo nenavadno, ampak to. In BBC jim je dejansko omogočilo, da so potem te scenarije to delo uresničili, posneli, ne? Ker imaš pa ogromno ustvarjalcev, ki do tega ne pridejo. Pravzaprav, mimo grede rečeno, ne? Najbolj bizarna podrobnost v zvezi s temi Monty Python in produkcija njihovih del je, da je The Life of Brian financiral George Harrison. Yeah. Ne, to moram reči, da je pa čisto šokiralo na koncu, ne? Ker si BBC ni upal. Oziroma, nihče si ni upal podpreti finančno takšne, kako se že reče temu, blasfemije. Bi še ena reč, da John Cleese ima, mislim, da vsaj ena, dva zelo zanimiva prispevka, ki jo najdete na YouTube, tako da vtipkajte John Cleese Creativity. Yeah. Na enih dveh, treh mestih ima predavanje, na kratko, mislim, da 5-6 minut, pa pove skoraj, da vse to, na kar se ti zdaj upozoril. Ja, to začne sicer prav na tako, da on začne, da bo povedal šalo. Najprej, ne, ampak pred tem to je, ne vem, kako govori on kreativiti, ker res, ti misliš, ja, da oni so funny guy, ne, da sem pač govoril šale, ampak to res je trdo delo, kot je rekla. Pred ne, to je konkretno delo in velikokrat neč ne gre in priješ z neč. Pa vprosti, če sem te prekinal. Pa še se je eno odlično dal, vsej etnologiji ni čistiš na veče. Ja, to se vam znanosti. Jaz bi nekaj vprašala. V bistvu vse, vsi ki ste tukaj, a poznate kakšnega etnologa, ki se ukvarja, ima svoj posel, tako biznis, da je svoje podjetje ustanovil v povezavi z etnologijo? SPDO, karkoli, da je pač kot podjetnik. A nimamo mi sošolca, Andrej Šumar. A je, Andrej Šumar. Ja, Andrej Šumar bi lahko bil en takšen, ja. Zdaj, odvisno od tega, kako to definiramo. Če ti rečeš, jaz, etnolog, DOO, potem bomo težko našli kaj takšnega. Jaz se spomne enega kolega, ki se ga tudi Matjaž verjetno zelo hitro spomnil iz Prekmurja, pa se mi mora spomniti imena Štefan, mislim, da ne ve. Matjaž zelo dobro ve, o kom govoril. On je nekaj takšnega, ne, živa etno institucija, ampak nima DOO-ja. Mislim, ima DOO, ampak ne, jaz etnolog DOO. Ampak je na trgu, v bistvu, je na trgu kot etnolog, zdaj, ali dela z etnologijo, ali dela stvari s povezavi z etnologijo, ampak recimo, da lahko trži svoje dejavnosti, ne? To je vprašanje. Dobro vprašanje, ne vem, mislim. Ostavljamo. Etnologija ni brand, ki bi ga lahko nekdo prodajal
dejansko kar koli delaš je v kombinaciji. Se tudi dejansko kot profesor na fakulteti, si hkrati pedagog in etnolog. Ne? Nisi samo striktno etnolog, se tudi če raziskuješ, si etnolog in si raziskovalec. Kar koli delaš je kombinacija več stvari. Ne? Potem pa so etnološke storitve, pravimo razne. Tudi v podjetni senci, zdaj mislim, da je bila sicer to predavanje ali dvaje, še le potem, ko sem jaz že diplomirala, ampak mislim, da, da je imel dan podjetnik zaposlitev v podjetjih kot neko antropologija. Meni smo antropologija podjetništva, osnovni, ne osnovni, ampak meni narodi stima. Imamo še vedno v programu, predmet, da žal ga ne izvajamo. No, to je taka aplikacija res konkretno v podjetništvu, ki lahko nekdo nudi neke storitve take, različni podjetji in je zelo tržna. Dobra, Ksenija, če si že načela, to potem lahko napovem. Čez dober mesec, tam nekje sredi novembra, ali pa približno v tem času, začetku novembra, bomo pripravili eno javno predstavitev te zadeve, ki se imenuje aplikativna oziroma uporabna antropologija in bomo mogoče predstavili nekaj primerov iz Evrope, ki bomo spoznali konec novembra v Amsterdamu na enem takšnem srečanju. Tako da si dala dobro, da se mi to bo predstavitev ne tistega, kar bomo v Amsterdamu izvedli, da bomo morda lahko aplicirali tudi v Sloveniji. Ampak smo se že dogovorili. Smo se že dogovorili v okviru Kule, da bomo pripravljen tak večer. Ker očitno je ena potreba potem, da o tem razmišljamo. Oziroma ne razmišljamo. Da damo konkretne primere, pravzaprav bolj kot pa. Ker v bistvu ne vidim tudi nobenega problema, da je etnolog tržen. Zato, ker te komercijalne se dejansko, nečesa moraš živeti, ne? Od razpisov lahko na, do določene mire, recimo. Če ne pa končaš kjerkoli zaposlitvi, nekje po kjerkolim podjetju, daš administrativne stvari, ne? Vse tam lahko apliciraš svoje tehnološko znanje, kar se pač da, ne? Ampak večini bo to, to recimo 1%, če bo. Vse ostalo si pa recimo normalen zaposlen, kot vsi drugi, ne glede na izobrazbo. Ter v tem primeru se mi zdi vse najboljše, da si tržen z etnologijo, če ti je to v veselje, pa da pristaneš pač nekje, kjer se pitaš. Je samo zato, da zaslužiš denar, pa da preživiš. Skratka, če že govorimo o načrtih Kule, ne, jih imamo kar precej, verjemte, tudi zanimivih zamisli, ampak še bolj bomo povesele, če pride kakšna zamisla in pobuda, kaj tudi z naše strani. Za tiste, ki pa morda še niste člani Kule, tam od zadaj imamo tudi prijavnice, pristopnice. Tako da bo zelo veseli, če bo kakšna izpolnjena, ko bomo šli od tam. Še kaj? Jaz bi še nekaj vprašala. Prej je bilo omenjeno, da če ne tukaj v Sloveniji ne dobiš možnosti, pa pa v tujino. A se po vajem mnenju potem splača pride nazaj v Slovenijo ali potem ostati v tujini? Kombinacija oboje, da bo moje. Kombinacija oboje, da itak je zdravo je vsake tog časa vam iz od tam, kjer si in se vrniti. Mislim, tak je moj način no, razmišljanja, pa tudi življenja. Ne. Se pravi, da se ne zasediš preveč, da ne poženeš korenin preveč, je čisto dobrodošlo, da se odpraviš kama. Taka je moja izkušnja. Ne preveč radikalno, ker ko sem šel na podiplomski študij v Pariz, sem mislil, da je to za zmeraj, ampak sem se vrnil že po treh mesecih in ostal. Ja, ne na tak radikalno način razmišljam. To lahko reče, da sem izkušnje. Je bilo pa vseeno, mislim, kakšno koli izkušnjo sem imel takrat. Je bila, me je pripeljala na pravo pot, zato ker sem takrat potem dejansko ugotovil na faksu, to je bil Saint-Denis, 89 v Parizu, v bistvu sem kulturno antropologijo že profilan, da, ko sem videl, kaj me vse čaka, kakšen proces šolanja, tako da bi tukaj se ponovno pisal tako naprej, da je to pa res po, ne vem, 16 leti šolanja več ne zanima. Sem si zaželil zaživeti svobodno,
dejansko, in sem dejansko začel pisati sam ne po teh pariških lokalih, dobesedno na cesti, tako naprej. Fakt sem pa prvič v življenju postil tako, da sem rekel, da ne bom nič študiral. To je bilo eno, drugo je bilo pa tudi, da fizično sem se mogel, zato ker sem pač preveč hodil, sem se mogel vrniti doma. Tako da to, ja. Zdaj pa, zdaj ko to poslušam, to današnjo razpravo oziroma pogovor, se mi zdi, da kar dosti podobnosti je, ja, ali biti znanstvenik, umetnik, etnolog, kaj, glasbenik, pisatelj, pesnik. Na tak način je treba delovati. Jaz spremljam te razpise, ki so mednarodni, pa tukaj, ko so doma in se prijavljati, pravno spodbuda je dobrodošla. Če dobiš, prej, ko si govorila, sem se spomnil, kar nekaj ljudi poznam, kar dela v javni upravi, kot etnolog, tako naprej, na ministrstvu za tujino. Tako da, možnosti so na tak način, na tak način. Vse je to tako, da vidim. Kakšni gre pa tudi, da poberajo cudno in gre da zaznete? Ja, jaz s tujino nimam izkušen, vem pa, da potreba tudi ven, na kakšen krajši študij, tako pač kakšni razni seminari so ponavadi pa nas pri vseh zelo obiskani. Tukaj bi se popolnoma strinjala, pač vrata je treba postiti odprta in počutiti odprta, no? Ker tako ne veš, kaj ti bo pač doživljenje prineslo. To je to. Jaz zagotovo, če bi se držala samo klasične zvrsti zaenkrat, je bila malo huda, tako pomečka narodno zabavno, to tako. Kombinacija vsega in posod gre in to je to. Da se vam zdi, da znanje, ko ga prineseš iz tujine, ker le se izkušnje, dobiš novo znanje, da je tukaj cenjeno, a res je cenjeno. Mislim, kako ga znaš sam v ponovu. Če imaš ti, ti imaš lahko v vodi milijon izkušenj in če boš prišel sem z enim odnosom, če jaz sem pa v zoni delo to pa to, najbrž ne boš daleč prišel. Če boš pa to znanje skušal unovčiti, da ga naprimer približati ljudem, pa mislim, da, da so opcije. Še kakšno vprašanje? Mislim, da je čisto tam pa zadnji klop je bila še za misel, za konec. Jaz mislim, da moramo ostati kar optimisti, in bi mogoče še ena stvar dodal, da v vseh teh letih, ki so se z Matjažem srečevala, tu in tam intenzivno, tu in tam zelo neintenzivno, ampak tu in tam tudi čisto po naključju, mi je najbolj ostalo v spominu en trenutek, ko sva se srečala na najbolj nepričakovanem mestu, kar si jih človek lahko zamisli, to je pa cirkus. Če se še tega spomniš. No, zame to, to je moj teren. No, to jaz moram reči, da to je bila pa dejansko. Delaš povsod namreč, ne? Matjaž je tam delal kot konferencije, če se ne motim, ne? Se uradno reče temu. Ja, super, veš, da sem bil prav ponosen na mno, oziroma prav navdušen. No, pravi. Ne, super izkušnja, zato ker se pač iz vsakega projekta tako delaš, kot so nejako ogromno učiš, ne, in ta cirkus, ta cirkuška škola, sem začel kar internacionalno govor. Italijani so mojster tega poklica, da bi cirkus moj rov, in sem se v tej šoli, te konference in tega voditeljstva, kar v dobri deli naučil. Čeprav sem imel že prej izkušnje, ampak to je vseeno zadeva, ki teče v živo in stvari v temnosti pozorem, ker rao, kaj hitro, kaj na rok, ne, in te moš tukaj bolj skožen, kaj da. Pa spomnil sem se ogromno in ljudi, ko, mislim, etnologov, ko so šli, no, pa še delajo, vse ne vem, da zmeri se to, ni treba delati to, ko so ono imati, ne. In zdaj delajo, ne, v Afriki, ne, delajo. V Afriki, ki je, ne, pa ena ilustratorka, ne, Marijanka Matjaža Rena, ne, sveti, ne, to ne, ne, mislim, ne vem, zdaj, ko se pogovarjamo tukaj, sem tudi se stvari spoh, kot takrat, ko sem jaz to študiral, na nek način spoh niso spremenile, ne. Vse je, mislim, razno je težje preživeti, ne.
Ampak te dileme, dolog, kaj to je, kako, kaj početi, kje to početi, to je pa ostaja isto. Mogoče bi mogli uvesti predmet, ki bi študentom to vsake to časa povedal, kakšne so te možnosti, ne, se prav predavati v profesor. Vse zato imamo te predmete tukaj. To se mi zdi super, cool je cool, ne. Cool je cool, ne. Ja, je dejstvo, da je pa težje preživeti, da se je to bolj brutalno, kot pa takrat, ne. To sploh ti primerljivo, ampak vse se razumemo, o čem govorimo, o kakšnih zadrej. Kako sploh opredeliti poklice etnologa, delo, kje, kako, kaj, za koliko to reče. Rekla si vnovček, ja, žal treba na vas vse vnovček. Že to, da imaš to znanje, nekaj misli si ga pridobil, je neprecenljivo bogatstvo. Samo zavest je tudi važna. Ceni sam na sebe, to je mogoče največ. Jaz bi omenila še to, da sem 3 leta sem delala kot vodička v tehničnem muzeju v Sloveniji. Najbolj ste opazili, da pač mečken je cla včasih, no? V Bistri? Ja, Bistra in Polhov Gradec. In v bistvu, tam sem se počutila res etnologinja, v tem delu sem zelo uživala, premagala sem jaz svoj velik strah, to je pač govorjenje o javnosti, to meni problem, govor je tva druga zgodba, ampak sem se v bistvu iz tega res naučila velik in ja, pač etnološko delo je bilo pomembno pri moji samozavesti, pri mojem razvoju. Najprej, če si ne bi nabrala izkušenj kot vodička, bi mogoče danes tudi imela tremo pri petju, tako da pa praktično pač nimam. Tako da gre eno z drugim, vse edin videti moš te povezave. Tukaj sem še nekaj dala, glede optimizma. Če vprašate katerega kolege z drugih fakultet, tudi ekonomiste, pa tudi pravnike, recimo, kaj so absolventi, vse skrbi, kaj je služba, vsi misli, nas je pa toliko, nas je pa ogromno, vse nobe nas naravi. Se mi zdi, da to je itak pri vseh prisotnost, to je zelo pomembno, da imaš ti samozavestni, da veš, kaj ti ponuditi, reka na splošno svetu in da se zaveda svoje vrednosti. Ne? Ker tisti, ki se zaveda svoje vrednosti, tisti bo vse že nekako znajdi, no iznadljiv može biti tudi. Ne? Dejansko pa čisto na vseh področjih, katerekoli fakulteta, katerakoli smer, vedno so podobne dileme glede tega, kje bo zaposlitev, kje se kdo vidi, vedno gre duhom v zelje, kakšna ena stroka gre drugi in to se pač posod pojavlja. Recimo za petje je definitivno tako, no. Tako sem že omenila, recimo čisto banalen primer, no. Opera, opera v operi pač je operni zbor, se stavlja izredno zaposlenih pevcev in starejše generacije gredo v pokoj, mlajših ne zaposlujejo, tako da ja, kdo bo pel, pač povsod je pač kriza, ampak jaz pravim, ne damo se. Pa nisem naivna, ampak nekak gre, no, nekak gre. No, s tem bi si pa da končala.